Poštovane gledalke i gledalci, pozdravljeni. Moj današnji gost je Alojz Filipić. Alojz, pozdravljen. Lojze, pravzapravo. Čas pred prazniki je in v to zraven sodi, kako bomo rekli, sekt, šampanjec, penina, en kup izraze. Kava, kava, vemo še. Kava, vemo še. Kava je špansko. Ja, kava je špansko. Italijansko. Ja. Spumante. Spumante. Sparkling wine, angliško. Rusko. Igritsko je. Aha. Ja. Torej, vse to, so izrazi. V začetku so pa vsemu rekli šampanjec, ker so bila peniča vina. Tako, ker tam tudi izvira. Nekot vemo to zgodbo menih Dom Perignon. On je pravzaprav bil prvi, ki je dobro opazoval naravo. In kadar je vino... To je bil menih? Menih, ja, v svojem samostanu. In kadar je vino ni do konca odvrelo v jesen, je začelo spet vreti tam na spomlad, aprila, maja. In potem seveda takrat, takrat to je bil kazen, je bila to za nemarnega vinogradnika. Da mu je vino potem se dvignilo, kot se pri nas reče, in to je bilo nekaj zelo negativnega. Tam je ni Dom Perignon, pa je to nekako celo iz tega napravil fantastično zgodbo. On je zamašil takrat določene steklenice, kjer vino ni do konca odvrelo. In potem je na spomlad, ko je vrelo, je pravzaprav, kot vemo, iz sladkorja potem CO2, alkohol in ta CO2, to je oglikova kislina, ker ne more oditi ven, kot je lahko iz soda odšel ven, ne ta oglikov dioksid, in se veže na komponente vina. In seveda potem, ko odprete spet to steklenico, noter pride do določenega tlaka in potem eksplodira in mehurčki, ki ne nastajajo masovno. In me nekdo prinesel svojim bratom in rekel, bratje, pridite, jaz pijem iskre. Bomo pili skupaj te iskre. Ne, zanimiv izrek. Jaz sem imel celo to priliko, da sem lahko obiskal ta njegovo zadnje počivališče, to je v cerkvici v bližini Eperneja. In moram reči, da sem bil tako malce pretresen, ker prvič delam, delal sem s peninami. In če poslušam te zgodbe okrog tega, kako je to nastavilo, potem nekaj časa je recimo prvi kralj, ki je lahko sploh pokušal šampanjec, Le Champagne, celo se mu ni dopadal, ne? Je rekel, da mu to se ne dopade in je reje pil druga vina iz province Champagne. To je zelo zanimivo, kot Ludvig IV. On, če bi on masovno začel naročati, ne, bi prišlo do eksplozije. Ampak pozneje njegovi nasledniki, pozneje, ko je bila ljubica Ludvika XV, je bila organizator vseh zabav, je že naročala in ena zgodba pravi, neke noči so popili 200 steklenic šampanjca. Ampak zanimivo je bilo to, da je Dom Perignon imel tako dober smisel in okus, da je vedel, kdaj je tisto vino, ki bi naj postalo pozneje šampanjec, kako sladko je bilo. Ne? Potem, ko je on umrl, pa so drugi vinogradniki kar tako zamaševali sladka vina, ne vedoč, da iz 4,3 grama sladkorja nastane tlak enega bara. Zdaj si pa zamislite, če ima danes to, rečemo, analiza mora dati 23, 22 gramov, da bo potem tam okrog 5 barov tlaka, ker ne, pritiska. Zdaj pa, če je vinograd noter dal recimo 40 ali pa 60 gramov, da je ostalo ob vrenju toliko sladkorja, potem je to bila mala bomba. In so večina steklenic je popokalo,
Tisti ostanek pa je lahko kupil samo kraljevi dvor. In zato so temu vinu rekli nazadnje kraljevo vino. Že steklenice so začeli potem delati debelejše, ne? Pozneje, da so prenesli te pritiske. Ja, že takrat so imeli, kar se mi zelo čudi, tudi Dom Perignon nova steklenica je bila posebna, je bila hruškasta, takole, ne? Hruškasta steklenica. Zdaj zaviljamovka. In seveda potem so pa videli, da to ni tako enostavno. Drugi mogoče takega talenta niso imeli, Dom Perignon recimo za okus, ker je slabo videl in je po okusu je ločil recimo en modri Pinot, Pinot Noir, pa en Chardonnay, je po okusu ločil. Delal je prve takozvane iz tega osnovnega vina za bodoči šampanjec, je delal pravzaprav prve cuveje. Cuve pomeni, da vzamete en del tega, en del drugega, en del tretjega. Tako kot rezano vino. Kot rezano vino. Cuve je pravzaprav ena taka beseda, s katero se izognemo mešano vino, ker mešano vino ima tako malo slabši sloves. Ja. Tudi v Nemčiji ne rečejo gemište ven, rečejo veršnitene ven. Rezano. Rezano. Pravilna slovenska beseda za mešano vino je rezanje vino. Ne? In danes celo, posebno v Avstriji, pa druge tudi na nemško govorečih področjih, pišejo cuve zelo radi, pri nas tudi imajo. Cuve pa ni tako šampanjec zaščiteno ime. Ne. Cuve je kot navaden samostalnik, ki je pač značilen, posebno ga največ uporabljamo vinarji po celem svetu, ker je nekaj prestižnega iz Francije, tako ali tako. Ne. Dom Perignon, katero vino je v začetku? Katero vrsto vina je takrat? Izgleda, koliko sem jaz v virih zasledil, ker sem to vedno sem kaj novega iskal, da je že takrat on poznal Pinot Noir, to je modri Pinot. Mm-hmm. Modri Pinot je tako ali tako oče vseh Pinotjev, tako beli Pinot, sivi Pinot, sijemo rečemo Rulandec tudi, beli svoj čas je reklo, da bi ne bil to Burgundes, ampak to ni bil, tako da ostaja beli Pinot. Sivi Pinot, to je ena družina teh vinogradniških. Modri Pinot, to je temno vino. To je, to je modro. Se pravi, da je tudi šampanjec bil potem prvi šampanjec. Ampak pri šampanjcu to je zelo zanimivo vprašanje. Iz modre sorte pa dobite nazadnje belo vino, veli šampanjec. Ampak smisel, oziroma, če tako rečem, zvijača finte o tem, da so že nekoč uporabljali, zdaj ne vemo, kako je to med njih Dom Perignon delal, so uporabljali, to pomeni rahlo stiskanje. In tisti prvi del mošta je bil takozvani samotok. In ta samotok je svetel. Ne. Čim bolj potem prešamo, tem bolj rdečo postaja, potem gre še na pacanje, da se barvila izluživi in tako. In če vzamete ta prvi samotok, potem dobite svetlo in obenem zanimivo, ima najboljše lastnosti za bodoči šampanjec. To je zelo zanimivo, ne da bi od takrat imeli katerekoli analize, nobenih analiz, ampak so ugotovili, da pri kvaliteti tisti prvi del mošta, da daje najboljšo kvaliteto. Ne? Bilo je, ste pravzaprav celo, vas je zaznamovalo, to, da ste bili glavni enolog Radgonskih goric. Kdaj je v Radgoni nastala prvi šampanjec takrat, če bo rekla, kdaj smo penili. Ja, to je spet ena zelo zanimiva zgodba. Kriv pa je pravzaprav en članek, da je do te zanimive zgodbe prišlo, je kriv ta članek iz Blajvajsovih novic. Na naslovni strani, ne, na naslovni strani je neznani novinar, ni podpisan, ne, napisal, pogledajte, Štajerska penina Klenošekova. Klenošek je bil vinogradnik in je, tu piše nekje blizu Radgone. Trgovec, veliko. Je bil verjetno tudi trgovec. Ja, ja.
In on je bil že takrat, v tisti čas, takrat to je bilo 1850-ega. Dom Perignon je pa kdaj živo? Ker sem to veliko krat gostom razlagal, zato vem na pamet, 638-ega, 1680 se je rodil. Rejo, zelo hitro smo mi prišli. V istem letu kot Ludvig 14. Sončni kralj. In da bo godba še lepša, oba sta je umrla istega leta 1715. Nevedetne zgodbe se tu pripletajo. Za tiste čase visoka starost. Ja, za tiste čase zelo visoka starost. Ker takrat ljudje niso tako dolgo živeli. Ja, zelo visoka starost. Mogoče ravno zato, ker so delali z vinom in s šampanjcem. Enega je delal, enega pa pil. Ja, no, in poglejte, on je bil drugače, jaz pravim, da bi naj bil Alojz Klenovšek. Zgodovinari pa so nekaj našli, da je Anton Klenovšek. Tako da dobro, pustimo to. A to vi za nekaj sebe, na svoj mlin pejete. Ja. Lojze. No, in zanimivo, da je potem on v Franciji pri Peničarju nabiral, tu so zelo lepe. Mislim, kdor bi rad imel lepo, mislim, kako zanimivost iz slovenskega jezika, potem mora brati te stare. Takrat so Slovenci, pogledajte, to je išlo 1853. Ne? Takrat so Slovenci imeli še talent za ustvarjanje jezika. Mi ga danes nimamo. Naš današnji talent je angleški slovar. Ne, s tem začneš in s tem zaključiš. Ne. Če bi danes iskali ime, kako mi bi rekli, sparkling wine, ne. Tako malce v bližino angleščine. Takrat pa pogledajte, kje se je to penilo. Klenovšek je imel gorice tu, kjer zdaj so Radgonske gorice. Jaz sem prepričan, da je imel tu, ne vemo pa, kje je točno, ne, ker tu ne piše, kje je točno. Radgone, ampak kraj Radgone, to pomeni, da je Radgona takrat bila. In zanimivo, meni je najbolj to zanimivo, da recimo, da je ravno to področje, ta sodno-štajerska, da je v resnici en talent za osnovna vina za bodoče penine. In izgleda, da je Klenovšek imel ta občutek. On je v Franciji je bil in tam izgleda, da je tam tudi pokrajina, ki ima ta talent, če lahko tako rečem, ki ima ta talent, ker drugače bi rekli, se pa Alžirija ima, dosti več sonca, zakaj pa tam ne bi imeli najboljše penine oziroma najboljše šampanjce, pa ni res, ne. Zato veljajo posebne zakonitosti, torej, kje se lahko dobi eno vrhunsko osnovno vino. No, Francozi pravijo, da vino ni nikoli boljše, kot je bilo grozdje, in šampanjec ni nikoli boljši, kot je bilo vino. Ampak to je vino z posebnimi lastnostmi, svežina, lepa harmonija. Ta svežina vam mora igrati pesmico. Prej se rekli, po napaki je nastal šampanjec, po napaki narave, vretja. To je bila božja kazen, takrat so vinogradnika. Kaj je bil razlog, da prvič ni povrilo do konca? Razlog pa je bil jesen, ko pride hitro mrzlo vreme, če tako preprosto rečemo, se kleti ohladijo in zaradi tega se je tu pa tam ustavilo vrenje mošta. Takrat niso poznali to kvasu, ko poznali so mogoče verjetno to, da ta sod vre, pa so rekli, da bom malo dolil onega, ki ne vre. Ne? In se zgodi, to je danes, se tu pa tam zgodi. Jaz se spominjam, da pri nas doma smo imeli tudi vinograd, pa se je tudi zgodilo, da nekaj je odvrelo in deca smo bili strašno veseli, da smo lahko pili sok decembra, ne pravi grozni sok decembra, da smo lahko to pili. To je bil vzrok torej, da ni odvrelo, ampak na spomlad. Ja, ni dobival alkohola, ampak ta isti mož bo na spomlad spet vrel. Ne? Uh-huh. In ravno zaradi tega... Tega takrat v teh malih kletih niste počeli, da bi počakali pa da bi probali narediti penino s tistega? Ne, sploh ne, daleč od tega. To je propalo vino. Propadlo ni, ker se je pustilo potem, da je odvrelo in je potem pa bilo ok. Ne? Potrebno je počakati. Kar je takrat narava kot kazen naredila, ste potem vi v kletih začeli
ja, sistematsko te pogoje ustvarjati. Ne? Vinogradniki so potem videli, oziroma, ker je francoski dvor bil tisti, ki je začel vedno bolj trošiti. To je nekaj imenitnega bilo za ta francoski dvor. In zaradi tega je plemstvo reklo, aha, tam pa smo pili nekaj posebnega, eno posebno vino, ki torej muzira, ki se iskri, se pravilno reče, ki se iskri. In zaradi tega je popularnost tega zelo naraščala. In ker se pač to dogajalo najbolj v šampanji, no za šampanjo recimo je pomembno to, oziroma ne pomembno, ampak interesantno to, da če si zapomnimo številko 3, potem lahko razumemo provinco Šampanj. In to zato. 33 tisoč hektarjev vinogradov. Potem tri sorte in pa 330 milijonov steklenic zakonsko lahko pridelajo. Kateri tri sorte? To pa so Pinot Noir, Meunier, to je tudi ena modra sorta, in pa Chardonnay. Jaz sem kot študent bil dvakrat v provinci Šampanj, ker me že ne vem zakaj. Daleč od tega, da bi kdaj vedel, da bom sploh kje srečo videl delo, karkoli okrog pednine, takrat me je vlekel, pa to je nekaj neverjetnega, ne, kaka navdušenost je obstajala v času te študentje iz celega sveta. Tam smo se zbrali, 25 nas je bilo. Ne. In gospodar je še takrat imel nagrajevanje po delu. De. In zanimivo, to pa vem zato, ker tam je bil tudi eden iz Češke. Potem pa na koncu, seveda, ko smo študenti odhajali, au revoir, monsieur, in on pa v drugi roki plačilo. Potem pa, ko smo prišla ven tam iz tega obrata, sva se pogovarjala, smo dobili. In jaz sem dobil, še danes se spomnim, 150 frankov. Ne, takrat za 14 dni ali pa malo več. Je bilo tako, da sem lahko šel v Pariz, da sem videl Pariz. Ne, pa si plačal tam metro. Ste pa imeli hrano, pa to hrana, zanimivo, vino v vsakem obroku. V vsakem obroku. Koliko vino. Hočeš? Nišče rekel, da ne smete pijan, več. Ni pa bil nišče pijan. In potem on pa pravi, jaz pa 45. 145, ne? Ja, pet manj. Ja. Pet manj. In zanimivo, da on, gospodar, patron, ne? Še danes vem, kako se je pisal, Jean-François, ne? On je tu pa tam prišel v vinograd. Vinograd je pa imel tako rahlo nekaj tu. V kjeri fazi ste bili vinogradu? To je bilo v bližini Rems. Je faza, kjer Trgatev? Ali? Trgatev, ja. Na Trgatev smo šli. To je v bližini Rensa, ki je poslovno središče province Šampanj. Vas pa je Lude se piše. In neverjetno, on je prišel in pogledal, oziroma v vinograd pa je pogledal, kdo je prvi ali pa med prvimi v vrsti, ko trgajo grozdje. Ne? Jaz sem pa seveda v Goricah rastel gor, ne? In sem vsako leto sem bil na trgatvi, ja, in sem bil dejansko med prvimi, ne, vedno. In on je to tako cenil, da sem jaz dobil takrat 5 frankov več, kar je neverjetno. Dvakrat sem bil tam, potem enkrat pa sem bil dol v Božolejo tudi na trgatvi, tam pa sem tudi doživel. Božolej je eno posebno vino tudi. Božolej je seveda eno tako rdeče vino, zelo popularno v Franciji. To je tisto vino, ki se vsake 3., 4. v novembru potem vinogradniki pošljejo pa dajo tistim, ki, s katerimi na prag dajo steklenico vina. Ja, to je zanimivo. No, tam je bilo največje zanimivo to, da ker so bili tudi iz arabskih držav študenti, pa so potem, ko je prišel ven iz vrste, to dosti krat razlagam, so se vlegli dol, pa čakali druge, ki so imeli daljše vrste, ne. Ne pri nas, pa tako je, čim si ven prideš, tako je, greš pomagati sosednjemu, da potem in tako da. Neverjetno lepe dogodivščine, kar se tiče. No in šampanje je danes še vedno je močna. Zanimivo, da oni okrog 300 milijonov proizvedejo, 2/3 spijejo doma.
eno tretjino izvozil. Nekdo misli, da to, ampak ni res, ne. Dve tretjine spijo doma in eno tretjino... Pomeni tudi, da v bistvu raje pijejo penino kot pa vino. Če ga toliko doma spijo. Ja, ampak Francija je vele sila. Recimo imamo na svetu tri vele sile. To so Španija, 1,5 milijona hektarov, potem je Francija ali Italija, 1,2 milijona. Te tri so največje države in imajo strašno... Kam pomenimo v svojoj celi proizvodnji s hektari? Slovenija... Viri pišejo 25,000, ne, ampak avionski posnetki bi naj bili tam nekje proti 25,000 hektarjev, prijavljeni vinogradov pa je meni, da 17,000 hektarjev, ne. 8,000 večano. Tudi, ki je, ni pa, ampak imamo dosti teh brajet in tako naprej. Tako da, kaj se tiče Slovenije, proizvaja tam okrog 80 milijonov letno, ne. V Franciji, ki ima pa ne vem koliko krat več, pa blazne količine. Ampak Francoze so nekoč pili 140 litrov po prebivalcu, po osebi. Kaj penina, na leto. Ali? Ne, vina. Vse skupaj, vina, vse. Vin spijejo. Koliko pa te mi spijemo po prebivalcu? Mi pa smo tam 42 litrov, kar precej. Zimo Nemci so na svoj čas po podatkih 22 litrov so bili, ne. Pri potrošnji. Francozi pa 140. Nekoč. Zdaj pa je polovico manj. 70, 75. Ampak še zmeraj vodijo. Še zmeraj so med vodilmi. Ampak dejansko, jaz sem v Franciji kar precej bil tudi na teh raznih izmenjavah. Jugoslavija, Francija je imela pogodbo, da njihovi strokovnjaki lahko pridejo v Jugoslavijo. Jugoslavija plača in naši strokovnjaki iz različnih branž lahko grejo v Francijo. In Francija vse plača. In če greste na tako izmenjavo, nekoč je to bilo, no vse danes so tudi izmenjave, ampak v mojih časih, tam konec 60, začetku 70, je bilo tako, da se kot gospod prišel v Pariz, prvi dan samo bonjour, drugi dan plan vašega potovanja po vinogradniških objektih, kleti, vinograd in tako naprej, tretji dan pa voilà, pa so ti dali denar za splošno potrošnjo. Tako zelo. No in tako sem jaz poznal ta šampanjec in zanimivo je to, pri tem šampanjskem vinogradniku, takrat za 25 študentov, je ta patron, gospodar, pri zadnji večeri prinesel dve steklenici šampanjca za 25 študentov. Dve steklenice in vsak je malo probal. To je liter pa pol približno. Ja, je vsak malo probal, potem pa, torej, kot to je bila slovesnost. Samo potem si ga tudi cenil, če si ga tako malo dobil. Nihče ni niti zameril, ampak nekdo bi si mislil, ja, to bo zdaj prišlo, ne vem, 10 steklenic, ampak to ni res, ne. Je, kot sem že povedal, pri vsakem obroku pa smo imeli rdeči, tale modri Pinot Noir in smo pili in, kot smo že rekli, nihče ni bil pijan. Zanimivo pa je, da se daje ta ime, šampanjec, nazadnje je prišlo tako daleč, da je Francija prepovedala. Jaz sem v šali včasih gostom rekel, da je vse, kar je na š, je prepovedano. Ne? Šampanjec, šampanjska metoda, pa mogoče bi še kaj našli. Edino špricarano. Da, ja. Tako, zdaj bova pa prekinila za nekaj trenutkov in potem greva naprej. Ja. Kot planica in skoki, kot limona in med, kot družina in prazniki, kot zima in sneg, kot Miklavžin parkel, kot orehi in šarkel, za skupaj nekatere so stvari, kot Radenska in Srca 3. Lovi
Lovenjak od dvor v Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo oboro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejen apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topel sprejem. Kmečka salama. Piščančje prsi. Grajska salama. Za najboljše si je vredno vzeti čas. Ave nareski. Sobota Info. Za vas raziskujemo, odkrivamo in razkrivamo aktualno dogajanje. Vsak dan nas obišče več kot 22 tisoč bralcev. Vsak mesec zabeležimo 1,5 milijona klikov. Ob izrednih dogodkih smo najbolj ažuren, hiter in odziven medij, ter tako prva izbira javnosti. Pomurke in Pomurci aktivno soustvarjajo vsebine koledarja dogodkov, ponudbo malic in malih oglasov. Sobota Info je med najbolj branimi spletnimi mediji v Sloveniji. Že 17 let prvi v Pomurju. Sobota Info. Tepe. A skončem pri letu? Ajde, dajmo malo razpakirati. Op, op, op. Oje, a spet goske čakal? Dej, sprosti se, no. Kje pa Ilka? Prihaja. Ford, ponosni partner slovenskih športnih junakov. Zdaj se vrniva k Klenovšku. Ja, ja. Katero vino je on prvo uporabil, da je delal penino? Šampanje so on tudi takrat. Takrat ja, mu je rekel šampanjec. On, ker je bil v Franciji, je verjetno videl, ker tam je, torej, kot sem že povedal, Modre Pinot, Chardonnay in pa Meunier, te dve plavi sorti oziroma modre sorti in pa ena bela sorta Chardonnay. In je verjetno, kaj je okrog tega izbiral. To je zelo možno, nažalost pa viri ne pišajo, katera sorta je to dejansko bila. V teh novicah pač povdarja to, da je on srečno izpeljal ta način, tudi povdarjeno iz slovenskega vina. Ne? Tako da je ta novinar bil tako malce patriot. Ne? Zdaj, ali je to Klenovšek rekel sam, ali je to novinar, jaz se je končil to slovenske vinogradi tu okrog Radgone in je povdarjeno noter iz slovenskega vina kraja Radgone začel penino pripravljati, peničiti. Radgona je bila prva, ki je začela. Šampanjce delati ja, v Jugoslaviji. Prva v Jugoslaviji in tudi recimo predhodnik, potem za njim pride familija Bouvier,
To bi naj bili francoski švicari, torej švicari iz francoskega dela Švice. In ti so potem naprej razvijali za Klenovšek. Ja? Mm-hmm. So kupili tam, bili so bankirji, šampanjeri in so potem gojili to proizvodnjo in šampanj. Pravi se tudi, da so ta šampanje spili na Dunajskem dvoru. Ja, mislim, možno je sicer, nikjer nisem tega zasledil, zasledil pa sem, da so ta šampanjec kraljevi dvor v Beogradu, da bi pa ne pil. To pa je v virih, ki sem našel to, za Dunaj, ne vem, je pa tudi to možno. Dobro, zdaj greva na ta sodobnejši čas. Kdaj so Radgonske gorice začele s šampanjcom? Radgonske gorice, bilo je tako, da je ta familija Bouvier je proizvajala do konca druge svetovne vojne, potem pa, kot pišejo viri, zaradi sodelovanja z Nemci takrat, so bili izgnani in potem je ta proizvodnja je pošla naprej. Potem pa je pač kot državno podjetje je proizvajalo ta šampanjc naprej pod drugim imenom. Ne. Prej je bilo ime daleč nazaj Klenovšek, Penina, ne vemo pa, kako je Klenovšek pisal gor na steklenice. Od njega nimamo nobene steklenice. Nobene nismo našli. Bouvier pa je potem imel Bouvier, pa potem še nekako francosko ime, Rezerve ali pa Duc je bil tudi ena steklenica. Carte Blanche je bila ena te steklenice stare, pa imamo pri nas v domu Penine v Radgonski gorici, ali lahko vsak vidi, kako so izgledale te penine izpred druge svetovne vojne. Potem pa so dali takrat verjetno ljubljanski profesori, so pa dali potem tudi druga imena tem peninam oziroma takrat so rekli šampanjci, torej so dali ime Duc de Slovenie, druga je bila Cuvée Réserve, potem je bila Radgona Cuvée, Excellent Cuvée, Crémant Rosé in pa Radgona Moškate, šest imen je bilo, ne? Bi mogoče lahko ponovil. Jezus Marija. Daj si gledajo nazaj. To je eden od vzrokov, da je bilo to, kakorkoli je francoščina simpatična in jaz sem vedno navdušen nad francoščino, pa trenutno celo bele francoske knjige. Vi ste krivi, da, imajo ta, da so to slovenska imena. Ampak to je bilo za slovensko govoreče področje, pa tudi za jugoslovansko. Za jugoslovanske jezike, slovanske. Sliši, ampak tudi naši delavci v kleti, ko naprimer črko U zlahka pove vsodno Slovenija, pozna črko U, ne? Potem pa so rekli kive, cuve, kuve in tako naprej. Vse na robe. Ne? Da ne govorimo o drugi deli Slovenije, še dlje bili od teh pravilnih izgovorjav. No, potem pa je prišel en pač en trenutek, da so jugoslovanske velike komercialne firme so rekli, ja, mi bi pa Radgonsko oziroma združevanje v Sost je prišlo v mest, ne, sestavljeno za se združenega dala ABC Pomurka, tam je bil direktor Gusti Grof, njegov pomočnik Vili Šiftar, oba navdušena tudi prvič nad združevanjem, Radgona se je priključila v ta Sost, ne, in kaj smo imeli pač prvo šampanjsko klet v Jugoslaviji in tako naprej, in sta to navdušeno propagirala, ampak jugoslovanski kupec je pa rekel, veste kaj, teh Duc de Slovenie, Cuvée Réserve, Excellent Cuvée, Radgona Cuvée, Radgona Crémant, pa ravno mi tega ne moremo reklamirati, ne. To je prvo bilo, ne. Pa drugi vzroki in tako naprej in nazadnje je po kolobocijah neverjetnih, ne, je nazadnje potem ime Penina šla skozi Šivankino uho skos in zmagala. Beogradu? Ne, pri nas v Radu, ne. Ne, ko smo planirali... Ja. Da greste nazaj na Klenovška, bistvo. Ja, nazaj na Klenovška, pravzaprav. Ampak to ni tako zlahko šlo. Nazadnje je tako bilo, da je prišlo do predloga,
Kaj smo pa dobili, ne, v klet smo dobili ta posnetek, če tega ne bi bilo še danes, ne bi... Kaj si rekli, da napravljeni prašek spominja potem to? Ja, da se peni, da to ni simpatično. Jaz sem klical celo filozofsko fakulteto, če bi to ime v drugih slovanskih jezikih morda pomenilo kaj slavega, ne? In so mi rekli nič, ampak v časopisu pa sem zasledil, da je bila ena bolgarska plavalka, da se je pisala Penina. Ne? To je edino, kaj je tako mogoče bilo, zakaj se je ta pisala. Zdaj pravijo temu Pjenušac. Penina, ja. Oni smo rekli, romski Pjenušac. Mi smo rekli, pa to ne moremo mi. Ne? Potem pa dajte vi, ne, in ni bilo drugega predloga, mi smo v kleti predlagali potem na mesto Ravnski Pjenušac Ravnsko Penino. Iz pogovora smo se potem prišlo na, vse so nam tudi rekli, pa vi imate zlatni Pjenušac, ne, in potem so prišli, ampak tudi s tem smo uvedli tudi sistem, ne. Nekdo, ki je naročil recimo Ravnsko Penino, je moral, ga je komercialist vprašal, kako pa suho, ekstra suho, pol suho, kaj pa to je. In tako se je začelo tudi izobraževanje. Najprej so komercialisti morali vedeti, ja, obstajajo, ja, pri prejšnjih imenih nišče ne vedel. Ne? Tisti, ki se bolj zanimajo, potem vedo, kuverževe, pol suho, peneče vino, da je potem drugi slovenje suho in tako naprej preceklo. No in... Se spet prihajamo na neke brut, pa... Ja, brut je francoski izraz za tisti šampanjec, ki ima strašno malo ostanka sladkorja, po drugem, ne, tisto. Ampak francozi imajo zelo radi ta okus. Lojze, zdaj greva malo od tega teorije. Ja. Kako ste vi? Vi ste študirali agronomijo. Ne, živilsko tehnologijo. Ja, sem bil druga generacija, vpis 64 in mi smo končali tam 69. Zanimivo pa je bilo to. Kdo je pa pred vami bil enolog? Martin Medvešček, tudi zelo dober enolog, je imel lepe uspehe, je poznal vina. In tako da je Radgona že takrat... Vi njegov vajenec bili, ko ste prišli. Ja, njegov vajenec pravzaprav. Čeprav imel sem pa precej izkušenj. V Nemčiji sem bil leto pa pol v največji evropski kleti, tam sem tudi znanje dobil. Potem pa tudi od mojega predhodnika. Kaj pa doma? Doma so rekli, da ste imeli gorice. Kje so te gorice bile? Pri Ormoška občina. Lahonci, Fara, Sveti Tomaš. In še kaj imate od teh goric? Ja, brat je prevzel, bratonček je prevzel... Ona, dobro vino? Ja, ampak prodajo grozdje. A grozdje prodajo, ne jasno, z kletarjenjem ukvarjati. Ne, ker je malo premalo, 2 hektara, pa pove svoj čas bilo, zdaj je nekaj manj. Pa trenutno pri vinu, ne vem, mali vinogradnik ne zasluži. Svoji gorisnik da niste imeli? Ne, to pa nisem. Imel sem pa vedno možnost in še imam, da... Se pravi, vi ste tam pametovali onim, kako morajo delati, da bi pa svoj proizvod pokazali. ja, to ravno mogoče tako ne rekel, da je, ampak vseeno, če rasteš nekje z vinogranom, z neko tradicijo domačo, malega vinogradnika, imaš določeno simpatijo in to še danes je v meni. In imel sem veliko srečo, da sem potem sploh, ko nisem nikoli vedel, kje bom, kaj bom delal, nekaj, živilska tehnologija je imela tako zvano mesne tehnologije, tam so meso, siri in tako naprej, in pa rastlinske proizvode, to je pa vino, pivo in tako naprej. No in jaz sem bil v tej rastlinski, ker ne, vini diplomiral tudi iz tehnologije vina. Ampak potem zanimivo, kako sem prišel, takrat je bil to kombinat, ne, kmetijski kombinat Gornja Radgona. Kdo je bil direktor, ali? Prosim? Kdo je bil direktor? Direktor je takrat, ko sem jaz prišel, je bil Krenc Milko. A, Milko Krenc, ja. Mene v komercijali je pa bil vode komercijale Kumar Herbert. On je pa bil član jugoslovanske košarkarske reprezentance celo. Pa trener pa vse. Ja, pa trenira je to. A tudi masa od človeka. Ja. No, je pa neverjetna zgodba, kako sem jaz prišel na komendat, ne. Tem se, ko sem prišel iz
iz Francije, oziroma iz Anglije, ker tam sem leto dni delal zaradi jezika. In sem bil potem eno celo poletje turistični vodič, ne za Kompas Jugoslavija, s centrom takrat našim od Kompasa v Crikvenici. Ne. In potem na koncu poletja nek službo treba najeti, poskušajmo. Ne. In jaz pišem na Radbono, ne, da to in to sem končal, prakse te in te. In trenutno sem vodič na Jadranu. Imel sem goste iz celega sveta in potem dobim čez dober teden ali tako odgovor, vi ste sprejeti s 1. oktobrom 1973 na kombinat Gornja Radgona za stalno. To, takrat ni bilo to prekarno. Delovno mesto še, še ni bilo določeno. Ja, najprej v komercijale, pri Kumru. Poznaje prišla večja potreba, pa v kleti, ker sem imel največ prakse in tako naprej. Odprej, ne, odprej. In potem sem pa bil pri... Dobro, zdaj so se vidimo osredotočili na šampanjce, ampak seveda Radgona ima tudi Traminec odličen, pa Ranino, pa... Ja, ker je pravzaprav to tista... paradni kon Radgone. Ne. Imamo pa tudi na srečo, ko smo se združevali kombinat v SOS ABC Pomulka, k Grofu in k Viliju Šiftaru, je bilo seveda zelo važno, kakav vina bodo. SOS nam je odprl težišče slovensko, od Sobote do Kopra Jesenic do Črnomlja, zdaj pa akcija. Ne. In ni bilo vseeno, kako vino bo. Ne. Ali če bo kvaliteta v redu, so rekli, bo šlo. In na srečo je bila kvaliteta v redu in smo prodajali vsako leto več in smo prosperirali neverjetno dobro. Naprimer, naša soseda Kapela, ki se je držala vedno malo stran, se ni nikjer priključevala in je na zadnje pogled... Ne, zacignula. Ja, bi lahko rekli. Tako da je takrat bilo torej važno eno in drugo. Pri Peninah pa potem, ko smo hteli, oziroma generalni direktor je takrat bil pozneje za Milkom Krajncem, ko smo se združevali Ferdo Matvos, in on je potem s temi jugoslovanskimi komercialnimi firmami kontaktiral, tudi direktor Tozda, ko smo rekli, temeljne organizacije združenega dela, tam pa je bil Plavec Franc direktor in oba sta bila navdušena, da pokličemo malo te velike jugoslovanske firme, komercialne, da bi nam pomagali prodati našo penino, kaj ne, po celi Jugoslaviji. In potem je prišlo do te spremembe tudi tega imena, ampak zanimivo, kako je Slovenija sprejela to ime. Najprej so rekli, ja, profesori niso bili navdušeni, tudi tisto ožje okolje, ja, pa to ni več šampanjec in tako naprej. Enkrat pride tudi nazaj iz Dubrovnika 50 kartonov. Ja, zakaj pa? Ja, nimate pravega imena, vem, da so te rekli, meni je pa kaj vi delate, vi te zapravili firmo in tako naprej. Ne. S tem novim, ampak mine 10 let in dobili smo nekaj šampionov. Ne. In potem nenadoma, po 10 letih, Primorci prvi rečejo, vprašajo, čujte, bi vi dovolili, da mi uporabljamo ime Penino. Za svoje? Ja, meni je bilo takrat takole, sem rekel, prvič. Slovenija rabi eno udarno ime, tako kot ima Nemčija, vse, ko smo prej naštevali, šampanija, Španija, kava, na primer, spumante, sparkling wine, gritsko je. Mađari, pežge. Sekt, ja, ja, no, ja. In to se mi je strašno dopadlo, če bi se to razširilo. Drugi so spet rekli, pa tega ne delajte, ker to je nekaj ekstra, bomo samo mi. In pa to ime je tako prijetno, nima šejev, nima črk, ki so... Pa tudi v tujini. V tujini, ja. Celo sem enkrat imel Japonce, pa sem jim razlagal, ker so bili že naši prijatelji navadni, pa sem jim razlagal malce okrog tega, pa sem uporabljal ime sparkling wine.
Pa je rekla tista Japonka, don't say spoken Gwen, say penina. Ne? Še danes se spomni, kako je to zvedelo. Po japonsko se sliši fajn. Japonka je rekla, pa zakaj uporabljate ime sparkling wine? Recite penina, neverjetno simpatično. No in tudi so potem iz te velike firme jugoslovanske so rekli, pa to može da se pjeva, ko so videli naš predlog. Ne? In čim je to bilo, smo imeli močno zaslombo. To pomeni, mi lahko po tem imenu prodajamo po celi Jugoslaviji. To pomeni radgonska penina, dve varianti zaradi tehnologije, zlata in srebrna. In to je bila moja edina zaslomba, ne, zaradi predloga, ki smo ga takrat dali. Dobro, zdaj pa greva naprej. Ja. Pred prazniki smo, pogovarjali se, kdaj in kako se pije. Radgon ima pravzaprav na najširše rečeno dve penini, zlata pa srebrna. Ja, ja. Zelo različni so pristopi do tega, zlasti ženske preferirajo srebrno penino, pravi pivci pa ne priznavajo drugega kot zlato penino. Ja, to je pogosto vprašanje bilo že v času mojega službovanja. Namreč srebrna penina je pravzaprav, danes stroka recimo ocenjuje marsikaj, ne ocenjuje pa tiste take prijetne pitnosti, mladosti. Ne? Zdaj pa srebrna penina prinaša tisto živahno mladost savo. Ne? Je prijetna, je tudi posebno pol suha, je mogoče bolj okrogla in to damam zelo odgovarja. Zaradi tega, zaradi te mogoče pitnosti, je bolj popularna mogoče pri ženskem svetu. Za zlato je pa tako. Ko dajemo kamorkoli nekoč in sedaj, na ocenjevanja, mednarodna, domača, Ljubljana, Radgona in tudi po svetu do Londona, dobiva zlata vedno boljšo oceno. S tem ni rečeno, da je kvaliteta ona, ne vem, slaba, ampak je drugi tip, drugi vkus, druga harmonija pravzaprav. Pri zlati imate harmonijo zrelosti, pri srebrni pa harmonijo mladosti. Zakaj je razlika v ceni precejšnja? Prvič, ta klasična metoda vrenja v steklenicah je vedno bila in bo dražja proizvodnja. Ker je to precej ročno, čeprav je danes zelo avtomatizirano, ampak kljub temu je več dela potem. To, tudi to, čas vrenja. To vrtenje. Ja, to pojasnite. Je danes avtomatsko. Ja, to mi pojasnite, ker so delali v Franciji pa tukaj. Ja, remoaža, zanimivo. Sem bil v dolini Loire nekaj časa na praksi, v enih leti, Saint-Cyr-Bourg, to je poleg Somura. Somur je mesto ob Loire, ki ima za me najlepši grad. Najlepši grad. To je iz pravljice. Še pravljice ne rišejo tako lepih gradov, kot je ta grad še danes Somur, pri Somurju. No, tam poleg... To je tam nekaj vrgo Štrasbura se skupaj, ne? Ne, to je dolina Loire, to je tam proti Atlantiku. Ne? A tam? Na sredini med Parizom in Atlantikom je to mesto Somur, poleg je pa bila zadruga Saint-Cyr-Bourg, se je reklo, in tam sem delal prakso in zanimivo, da sem med drugim tudi imel remoažo, tresen steknic, remuaž, bi rekli po francosko. In potem tam vedim in sem potresel oziroma zavrtel 24.000 steklenic v 4 urah. Ne. Ja, tako je, tu je več načinov in to je bil en način. In kaj, zakaj se to dela? To se dela, da bi v času torej sekundarnega vrenja v steklenici pride do usedline, do droži. To so pomeni mrtve kvasovke in vse, kar je, torej vse, kar plava, se potem mora nekako, to mora zdrseti na delovni kronski zamašek v tej fazi. Zdaj, vi to obračate? Ja, obračam. Koliko potem, krat se to obrne v enom reči? To se, recimo, to smo tu, tako v Radovni kot jaz na praksi, to traja 14 dni do 3 tedne. Potem se pa steklenica
Potem pa imate torej droži, imate še vedno steklenici na kronskem zamašku, ja. Potem imate steklenico obrnjeno navzdol in zdaj jaz moram te droži, ki so tule, ne, moram nekako spraviti ven iz tega. To pa se danes dela tako, da se zamrzne to grlo skupaj z drožmi, potem gre na naslednje... Vrat steklenice. Vrat steklenice, ne? Ja, minus 28, 27 in potem drugi stroj to odpre in ta ledeni zamašek z osedlino vred seveda vrže ven in potem steklenica gre naprej, tam se pa doda tako zvona... Kaj se odseka se ta vrat? Ne, to, ker je kronski zamašek, je delovni zamašek. Ne? Tako kot je nekoč litica vlasti. In potem date gor originalen pravi zamašek? Ja, potem pa naprej gre na druge stroje, na koncu je torej zamašek in pa tista žična košarica, ki drži ker zamašek. Drugače bi to eksplodiralo, če bi bil navaden zamašek. Bi ga vrglo ven? Bi ga vrglo ven, odpiranje bi bilo nemogoče in tako naprej. Zato je to poseben, mm-hmm. poseben zamašek. V tej fazi torej tako zvanega degoržiranja na koncu proizvodnje po večjih letih, ker ne, zato je tudi cena taka, ker to leži, zori in tako naprej. In na koncu potem tudi v tej fazi se doda še rahla sladka rezerva. Ja. Zdaj pa povejte, kateri obrok se pije šampanjec oziroma penina, kateri hrani, ja, katero pri vino. Peninah, katero? Pri peninah je tako, da pravzaprav to je lepo znala torej, obrazložiti ravno profesorca Šikočeva. Ona je bila tudi takrat, ko sem jaz študiral, poleg profesor Veseliča je bila asistentka, pozneje pa je sama bila profesorica. Ona je to znala najlepše razlagati, pravi takole. Če ne veste, kaj bi pili ob obroku, ob kosilu, potem vzamte suho penino in jo lahko pijete skozi celi obrok. To je, ne glede na to, kaj ješ. Ja, to je ena taka luštna. Pa tudi drži, da suho, bodi se vino, bodi se penino, lahko pijete marsikje. Ampak, če pa imate na koncu sladico, potem pa spet drugi okus, rahlo slejši okus. Takrat bi pa morali vzeti pol sladko za kakšen sladki slejši okus. Sladki pravzaprav ni, samo do pol sladke. Se prezvaja, ampak mogoče za šišo, dosti več gre suhih, ekstra suhih. Ti ekstra suhi okusi so vedno bolj popularni. Recimo Ranske Gorice, moji uspešni zaslednik, ki zelo dobro delajo, pravijo, da ti bolj suhi okusi, ekstra brut, ti povprašanje narašča, to pomeni, da tudi kultura pitja narašča. To so najdražji šampanjci, ne pri nas? To so najdražji, ja. In seveda ti ekstra suhi so pa idealni za spremljanje. Zelo pojdimo še na domače količine slovenske. Včasih je samo Radgona delala penine, zdaj je penin nekaj sto. Ko sem jaz v penziji pred 12 leti, je bilo na slovenskem okrog 60 peničarjev, kot pravi Bleves, ne? Mm-hmm. Proizvajalec penin. Poglejte, kakva lepa beseda, peničar. Ne? Mm-hmm. Je bilo takrat okrog 60, danes jih je čez 200. Mm-hmm. Ker tehnologije so tudi različne. Danes je v uporabi... Zdaj imamo pa kaj je nekaj, klasična metoda? Ja, klasična metoda je to ravno ta šampanjska metoda. In ne smete napisati na steklenico šampanjska metoda, ker je še, ne? To je prepovedano, kaj ne. Tako da... suho penino, posebno suhi šampanjci, recimo, so v Franciji izredno cenjeni. Čim imate vi par gramov ostanka, že rečejo, to pa mogoče ni. Ne? Mi imamo v Radgoni potem še, oziroma Francozi imajo še tako zvani milezime. Milezime pa bi naj bil tista absolutna špica. So določeni letniki, ki dajajo ekstra visoko kvaliteto za bodoči šampanjec in temu rečejo milezime.
Ampak tudi cena je tudi mile zeme, ker je abnormalno visoka. No, zdaj pa povediva se to. Enkrat ste imeli tukaj strokovnjake in jim dali steklenico Dom Perignona in steklenico Zlate Penine. Ne, da bi vedeli... Mogoče bil takrat zraven? Ne, nisem. Ja. Povejte, je bilo okrog 40 ljudi, pa smo enkrat v kleti rekli, pa dajmo potem Dom Perignon 7 let zorenja. Mi pa smo prav tako imeli na zalogi Penino, ki je zorela 7 let. In je potem anonimno smo dali, smo rekli, tu boste pa samo napisali, oziroma napisali, ja, katera je boljša, prva ali druga. Ne? In smo natočili, sicer se več ne spomnim, ali smo Dom Perignon prvo ali našo prvo. V glavnem na koncu je bil neverjeten rezultat. Za par glasov je Radgonska bila boljša. Dobro, ja. Ker smo že zdavnaj končala čas, ki smo ga imela predvidenega, pojdiva še k temu. Pozabila smo povedati, da ste šampanjski vitez. Koliko vas je v Sloveniji postalo? Ja, kaj se tiče šampanjskega viteza, sva v Sloveniji samo dva, Istenič Janez in jaz. Ampak to je viteški red, orde kot to de Champagne, ki obstaja 350 let. Ne? Nastalo je pa tako, da so si vitezi, šampanjski vitezi, to je zaradi imena pokrine Champagne, so si med sabo pomagali. Eden, ki je zbolel, ti šampanjski vitezi so šli k njemu pa mu obdelali vinograd, na primer. To je osnovna ideja. Ne? Danes, če rečemo šampanjski vitez, mislimo vedno na pijančevanje. na kozarec dobre penine. No, rekli ste mi enkrat, da je pravzaprav udeležba na raznih njihovih srečanjih tako draga, da vi več skoraj ne morete... Ne, to drži. Mi dvoženo, Marijo, ne moreva hoditi enostavno, ker je to gre v 5000, 10000, 15000 eno tako srečanje. Recimo, to zadnje je bilo sicer par let nazaj, teden dni Brazilije, ne? 10 ali 12 tisoč, ne, po sebi. In tako in naprej. Za en okrogel jubilej so vam poslali steklenico Dom Perignona, koliko vredno? Ja, Perignon je stal že nekoč okrog 200 evrov. Takrat sicer se spominjam 200 mark in to je blazna cena. To je ista cena. Danes pa tudi ni dosti manj, ampak med Dom Perignonom je včasih tudi tako kvaliteta, da je pravzaprav škoda, da se imenuje Dom Perignon, so pa tudi vmes zelo dobri. Se spominjam enega Francoza, danes je v Radgoni častil z Dom Perignonom, in tisti pa je bil vsako čas, ne, tako da tudi... Se pravi, tudi vi zdaj, ko ste v penziji, bolj ne kot ja, popijete kdaj kak kozarec Dom Perignona. Predrago je. Ne, da bi šel v lokal, pa to ni enostavno, mislim. Glede na to, da spet kvaliteta ni tako abnormalno odstopajoča od naših domačih slovenskih. Čisto zakonec povedite, tega se bom pa držal. Na Silvestrovo, katero penina bo na vašem mizi? Tega se bom nabavil. To bo zlata suha. To je kaj, ekstra brut ali samo zlata suha penina? Ekstra dry piše gor. Ekstra dry. Ekstra dry piše. Okay. Tudi ti izrazi so prava zmešnjava. Ne? Mi smo v začetku 2000 smo dobili od iz Ljubljane prošnjo, da naredimo tabelo teh okusov. Ne? In 7 jih je v Evropi. In smo za vsako kategorijo smo imeli točno lepo slovensko ime, poleg pa tudi prevod v francoščino, ampak danes je zmešnjava. Vmes so angleške izraze. Bi bilo lepše, če bi se držali ene tipologije. In potem se rekel, imam pa eno knjigo Šampanj, Partaže ali nekaj takega in se šel gledati. In tudi Francozi so zmešali, nasedli na to zmešnjavo, ne, ne da bi vse francosko bilo, ampak imajo francosko in angleške v tej tabeli 7 okusov, imajo francoska in angleška imena. Hvala lepa za ta poduk o peninah in kaj lahko rečemo na zdravje? Me je zelo veselilo, hvala lepa za povabilo, to je bil prijeten dogodek za me.